Dobar dan, v Ajdovščini smo na štartu proge XCO Črntrn, četrta dirka serije Slo X-Cup, Jakob Klemenčič nas pelje na progo. Ja, živjo, zdaj smo popeljali po progi za XC Ajdovščina v dolžini 4 km in 110 višinci. Pa vežmo. Jako po štartu je res strm asfalten vzpon, tam je treba dobiti pozicijo, ne? Ja, res je. Štartni krog je kar zahteven, tam je treba jeti na polno in že tam lahko pridobiš neke prednosti pred ostalimi. No, sedaj smo na prvem klancu po štartu. Ta vzpon je tudi najdaljši vzpon na progi. Lotiti se kaj treba enakomerno, tako če štarteš prehitro. Evo proti vrhu zabilo. Parkrat je ta klanec tudi kar strm. Tako, da je treba na teh mestih kar dobro pogoniti, da pridemo čez. Evo, sedaj smo na ravnini po startnem vzponu. Ta ravnina je zelo razbita. Tukaj je zelo upoštev pride polno zveteno kolo. Na te ravnini se naredijo ponovali največje razlike, ker šipkejši tekmovalci ne potiskajo na polno. Jakob, točno za take proge smo si izmislili polno vzmetena kolesa za krosa, ne? Prosim, predstavi svojega. Ja, tako je. Tukaj z mano je Scott Spark na vzmetenju RockShox. Gor so še karbonski obroči in pa nepogrešljiva zadeva na mojem kolesu je tudi ta potopna sedežna opora, ki mi zelo pomaga na zahtevnih spustih. In končno spust, pa da vidimo, če mi bo Jakob na polno vzmetenem kolesu pobegnil. Je treba ves čas paziti na izbiro linije, ker nekaj ostrih skal je vmes, kjer lahko predreš gumo. Platoju, kot bi temu rekli, je kar nekaj teh linij z ostrimi skalami. Moš kar dobro gledati, kje greš, ne? Ja, tako je. Moj recept za tukaj je, da grem najmanj počas, da ne tveham defekta, ker defekt bi pa lahko pokvaril dober rezultat na tekmi. Sva na vrhu spusta Frutabela. Užitek, ampak ni prehitevanja, ne? Ja, tako je. Užitek je pa res, zato ker so lepi ovinki in skoki, kjer lahko malo poskačeš. Evo, čaka nas še najdaljši spust na progi Frutabela. Kaj praviš? Akcija, ne? Ja, seveda. Let's go! Frutabela, trail. Evo, kar kam nič, če bo dež, ne bo panike. Hitra. Skok! Še en skok! Opa! Moram kam nič tole. Wow! Bam! Evo, ritem skokov, če lahko zgubiš, pa pridobiš velik. 180 bandica. Akcija. Step up. Wow. In še zadnji drop. Yeah. Ni hica, ne? Bravo, lepa.
pa. Ja, moram reči, da to je res zelo hiter odsek, tudi zelo nevaren, tako da kar predlagam, da si grete tekmovalci kar peš pogledati ga večkrat, ker... Ker, če greš prehitro in nariš napako, se ne bo dobro končala. Ja, takoj bomo predobijali, imamo časa za početek, če nam že takoj čaka pumpa. Jakob, vrhunska XC proga, obeta se prava pokalna dirka, se vidimo, ne? Ja, seveda, ko me že čakam, te je ta dirka, ker proga je res zanimiva in upam, da se vidimo v čim večjem številu na štartu.